Dobar den, moj guntel, pozdravljam ljudi u tim PS epizodi, igramo Minecraft single player serija za po modpacku. I nu pojetmo mrn, da je prišlo do rahle spremembe. Zdaj, premenil sem modpack. In ne bo več Darulfu, ampak bo Ultimate modpack. Ne, svet bo stal isti. Sem da vam pokažem 90 modov, v primerjavi z 6, tam prej 90 modov. To je ogromno. In eni ste v mojih informacijah se bili zaskrbljeni glede tega, kako se bo pretvoril svet iz ene verzije v drugo. No, moramo povedati, da so tisti, ko delajo pri Feedabist modpack oziroma launcherju, so naredili super vse skup. Super so se odrezali in naredili tak, da se lahko pretvarjamo med modpackom brez kakih posebnih problemov. Glede na to, da ima Ultimate modpack vse mode, ko jih ima Darulfu, plus še nekaj dodatnih zraven, sem si rekel, zakaj pa ne. To je zdaj moj svet. Na zadnje spremenjen 7.3.2013, teda zdaj približno vete, kdaj je to snemano. se vračujem še, ko ima kašelj draži. In zdaj bomo dali play selected world. Ste pripravljeni? In ja, tek se vam bi naj pokazal, če bo kdo od vas naredil tudi to premenjal sveta. In samo kliknite yes. Če boste kliknali no, se boste zjebali cel svet. Vse tako izkušnjo imam jaz. Yes. In voila. Tadam. Prvo spremembo, ko mogoče vidite, je minimap. Minimap totalno drugačna. Druga sprememba je, da se svet ne nalaga, tako kakor bi se mogel. To bomo mogoče zaradi kakih optionov. Ok, to imam vse prav naštivano očitno že. Clouds imam off, distance imam far. Ok. Zdaj da vidimo, kaj je z mapi. To ni več res minimap, ampak je nek drugega. Ok, pa bo nič. Lahko bi pogledali. Ok, to je tudi ful drugač. Industrial Craft, Red Power, Twilight Forest, Minecraft, ok. Za prvo reč, ko jo moramo narediti, je Recipe Mode, to je prva. In zdaj, prva reč, ki bote opazili, je 39 strani, prej jih je bil malo manj. In veliko se je spremenilo. Ogromno. Toto epizodo zdaj namenjam samo predstavitvi tega modpacka. Danes ne bomo nič delali. Nič. Oziroma, bomo uploadil verjetno še eno epizodo bolj proti večeru, tam okrog 6 zvečer. Tako da, ja. Ob 6 zvečer okrog lahko pričakujete prvo epizodo igranja s tem modpackom. Zdaj pa da vam razložim njih par modov, ko so na novo prišli, bomo šli kar od začetka. Dobro se pravčujem, mislim, če kaj malo prehranjen. Prva reč, ki bote opazili, oziroma vam bom jo takoj povedal, je Zycraft nadgrajena verzija. To bote videli, ko bom jutsko odvesela, ko se je update to. To je res super. Ne samo, da so se teksture izboljšale. Ena tekstura se je pa poslabšala. Teda, tata me ful znervira, ko sem jo prvič videl, gledajte to. To je pa grdo. Lega pova, kaj je tišta spoda. Tako da, ja. Kakih drugih tekstur pa se ni spremenilo. Tako da, okej. To lahko vidite, da ti prehaja že to gr, sem to je vsebi, to je že bolj tisto delo. Teda, ja, ok, zdaj ste videli, da se je to dokončal. Kaj drugega se mi zdi, ni. Glede Zycrafta. Ok, še enkrat se pravčujem, ker kašljam. Samo eni ste rekli, da je boljš, da snemam, pa oziroma malo kašljam, ko pa da sploh ni. Ok, teba gremo zdaj naprej. Naslednji mod tako prije zraven, ste videli mogoče to.
Greg Tech mod. Če kdo slučajno gleda mojo drugo sezono, ko sem igral z Mindcrack modpacko, ste videli Greg Tech mod, full oteži, pač celo igranje. Prva reč, ko boste mogoče opazili, je Mass Fabricator tole. Nima več recepta. Sploh ne. Tako da bom jaz očitno mogel. Ja, zdaj, jaz že imam narediti, ker imam, okej. Tako da gremo zdaj nazaj na to stran. Tako da, ja, ogromno se jih bom mogel še naučiti, to pol reči ne znam. Tavžent novih orov dodanih. Pol pa glede powera tenka, se je malo recept spremenil, en emerald, ful, ma, pač po moje bolj, ulg bolj poceni. Okej, power tule tudi dobil novo teksturo. Samo grafika še ko je sta. Zdaj pa low voltage capacitor. Ma recept. Tako da bomo lahko naredili, s kar sem jaz hotel. Okej. Kaj drugega tole ni, gremo preko tih blokov tole. Red power se tudi meni zdi, da ni kaj natredal na novo. Mogoče kak bug popravi ali pa kaj tega. Forestry se mi zdi, tudi ni novejše verzije. Ja, Railcraft je dodal novo verzijo in so prišli noter Steam Oven in sem tudi belo gledal, ko sem to videl. Pač tek čisto po naključju odkril za to, ampak ne bo. Pa imamo še Obsidian Chest, ne vem, smo to že prej imeli ali ne, okej. Pol. Pa bomo tole neke tube stuff se reče še modu. In ja, še kar Automatic Crafting Table Mark 2, njih par takih dobrih le reči. Nikolajt blok rečemo, ali pa redstone blok, samo meni se ti zdijo ful grdi. Copper. Se pravi, tin, to že vse imamo. Coal, okej, coal blok, the fuck, ej. Bomo pa, okej, samo da nekaj naštimam. Tako. Za razliko od ender chestov, imamo zdaj ender tanke. Okej, to čisto. Okej, cauldron. To je completely new. Red decay, okej, to spada k Mistcraftu. Tole imamo tete forest, okej, tete page-e. Gremo mi pod mod, pa pod, okej, vidite, koliko modu je. M. Mistcraft. Kliknemo Mistcraft. Ojej. Tiste pač strani sem mogel dol zakrit, zato ker so zavzemajo preveč prostora. Tako da ja. To je kar se tega tiče. Veliko tih DK-jev je, boste že videli, zakaj se to gre. Samo naslednja reč, ki jo vam imam pa za pokazat, so pa, ja, to. Zycraft. Fabricator, pol imamo multitanke, neke engineering brike, ta, ej, super reči, pa to je šele, neka full zgodna verzija Zycrafta, tako da, zdaj veste, kaj lahko pričakujete. Pol, okej, ojojo, okej, zdaj imamo pa tisto, kar ste skuma čakali. Prva reč je Applied Energetics. Tudi mod je zakon. Zdaj, prej se lotim tega moda razlagati. Zycraft, full spremembe teksture, tako sem že povedal. To je v bistvu šlo na lepo. Zycraft ima zdaj, to ste res in-depth teksture, full HD. Tako da, ja. Prvo je Applied Energetics mod. Tudi mod je dobesedno skoraj tako logistic pipe, če ne v določenih smerih, celo boljši kot logistic pipe. Tako da, ja. Naslednjo reč imamo en full star mod. Full, in to res mislim, full star mod. Okej. Igral sem ga že v verziji 1.8.1 beta Minecrafta in to je Power Converters. Naredil ga je en z, pač, ima ime Power Crystal in
Nekaj se tega sploh ni vzdržalo, zdaj se pa po čudežu ti tip spotvrnil in nam prineslo čisto prenovljene power converterse in mine factory reloaded. Predvidevam, da noben od vas, oziroma vsej redki, večina od vas ni igrala s ta modom, ker to so bile res tisti prvi modi, ko so povezovali dva moda. Ne glede na to, da so se Industrial Craft pa Buildcraft ful dobro povezovala z Buildcraftovim pipom, to so bile še cajti, ko sta bila Buildcraft pa Industrial Craft najboljša moda zunaj, zdaj sta v bistvu že bolj ozadja za na katerih dveh v bistvu pol temeljijo drugi modi. Pol je Bibliocraft. Bibliocraft se vam čuje bolj nekaj cerkveno, ampak v bistvu sploh nima kaj s cerkveno, ker Biblios ima v bistvu bolj veze s knjigama. In ja, okej, jaz tudi ne berem rad, samo ima ful dobre tete bookshelfe, pa ima neke take kovčke, ko lahko daš predmete v njih, pa ima tool rack, ko lahko daš toole gor na njega, pa neke deske, pa in sploh. Pol ima potion shelfe, armor stand, pa še bookcase. Ful dobro, boste videli, ko se začnem s tem ukvarjati, no, pol pa imamo tole mine factory reloaded. In totalno nekaj čisto novo, bomo mogli ustvariti nov svet z Mistcraftom, še enkrat poudarjam, Mistcraft je tisto, kar nam bo pomagal nov svet, da bomo dobili vse tete, tete rubber sapling, čeprav vam cilje, deluje tudi rubber iz Industrial Crafta. Ne bom tisto govoril, 100% deluje, ampak se mi zdi. Tu je še kaj spada tole pod Applied Energetic, pa imamo pa tudi eno tole ful dobro reč, je pa Secret Iron Door, to je pa v bistvu tisti camouflage mod, se ne vem, kako se mu reče, ampak ja, ful carski mod, omogoča ti dodati te bloke, ko lahko pobaši teksturo sosednjega bloka, pa imaš pol skrivne vrate, v Torch Hunter lahko imaš dobesedno torč je, sveti vse, sveti normalno tako torč, samo da ko klikneš na njega deluje ko lever. Se to videli kako to. Da je najme zabavati. Ok, pol, če tam... Ok, narobe. Mandat radar pa hide radar, da mi ne bo pokazal vsega tzga žodi gr. Teda ja, apply the energetic. Srele krafte, ko sem povedal, ful hitro da update, on ful težko je slediti tam update, ampak imajo take bolj preproste stvari, teda se jih ful hitro naučiš. Za razliko od Greg Tech moda, ko šiba naprej, 100 na uro, pa ne zastopim vama ništa. Blank record. Wow, nice. Zakaj se to uporabljalo? No, pa že zakaj. V prihodnosti mogoče. Greg Tech, ja. To sem pač rekel. Ogromno stvari nekih dustov. In sploh. Ful dobra urodja, rečemo v rock cutter, ko dobiš Silk Touch 3 na nemu, sem s tem, da ga ustvariš. Ampak je drag. Pa še nekaj extendi, pač nadgradnje za naše reaktorje, ki jih predvijem, da nam v tek festu uporabljali. Pol, zdaj krat so videli še tole nih par reči, ko se jih sploh ne da niti skraftati, ne, niti uporabljali niso za nič. Naslednja reč pa tako sem rekel, Power Tools je bil izboljšan. Tako da, ja. Ok, zdaj mogoče se čuli moj telefon. Baterija je polna. In kaj drugega se pa meni zdi, da ja, tudi vajera pa tudi rečenih pa je dobil lepe teksture, pa dobili smo Advanced Electric Jetpack, sem gledal na to, da imamo Gravity Suit, namo tega več rabili. Medtem, ko bi lahko nadgradili na Advanced Diamond Drill, kar ful dobro zgleda. Zdaj, vidite, ful tisto oteži recepte. Ker gleda na to titanium, kako težko ga je dobiti. Ja, blast furnace, blast, industrial blast furnace, ne navaden blast furnace. Ja, teda, to bi bo to za današnjo epizodo, oziroma za toto epizodo. Bom videl, bom dal pol zvoča še enega gor ali ne. Kakor davč bom posnel. Tudi ga to še moram sposobiti, samo zdaj bi se v ta prvih epizodah malo bolj posvetil kako bomo Mistcraft svet ali pa kaj podobnega. Tako da, ja, to bo to za današnjo epizodo. Menci, ja nima več kaj druga zapored. Teda zdaj smo šli res z to, wow, okej.
Ok, sprečujem, nisem tega pričakoval samo. Solar. Ok, solar array so se spremenili in zdaj smo namesto tistih medium voltage solar array-ov, ko smo jih imeli včasih, togar smo zdaj dobili advanced solar panel. To. Tudi proizvaja 8 Minecraft joule per EU per tek, se pravičujem. Max output ima pa. Okej. Še internal storage ima. Nice. Samo klienta, da del spoda nima kam shranjevati, pa tudi proizvajanje. Tudi solar paneli so v bistvu kar dragi. Full tiste advanced stvari so. Iridium. Okej. Pač, ja, že to je težko narediti, že en van solar panel, kaj šele, da govorim o kakem ultimate hybrid solar panel, sem te sprezvaja pa res full wall, kako reči, ne. Torej, ja, če vas zanima še kaj bolj podrobno, oglejte si prihodne epizode, kjer bom bolj podrobno in iz epizode v epizodo govoril o teh rečeh. In, ja, ok, na server je napolnjen. Hlačni so. In ja, predvidevam, da bomo tretji sistem tole obdržali, bomo pa tudi naredili še en sistem z tam power toolom. Ja, power toolom, ja. Applied energetikam. Tako da, to je to. Še enkrat, res najlepša hvala, ste gledali, upam, da ste se malo uživali. Ja, to sem mogel narediti video. Dobesedno dolžnega sem se počutil. Da naredim tudi video. In ja, zdaj je nared. In vi ste ga si zdaj glih ogledali. Jaz se v to od vas poslavljam. In se vidimo torej v 6. epizodi. Zdaj, World Downloada ne bo v 6. epizodi. Oziroma, mogel bi narediti izjemo in predvidevam, da bom. Pa od 6. epizode naprej vsakih 20, se mi zdi. Tako sem se odločil. Ok, zdaj res prekinem, prej vam bo že preveč na živce šlo to moje kašljanje. In, ja, se vidimo v naslednji epizodi. Tudi pot me moti, včasih je bil prav lep, zdaj je prav grd. Bomo dali nekaj drugega črnega. Tako da, ja, najlepša hvala, da ste gledali. Še enkrat upam, da ste uživali. Pridružite se mi v naslednji epizodi, kjer bomo začeli malo bolj advanced stvari. In, ja, naslednje.